Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni še v letošnji zadnji oddaji Soboški ekran. Tokrat z nami še zadnjič letos župan mestne občine Murska Sobota, Aleksander Jevšek. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vam tukaj v studiu, lep pozdrav gledalke in gledalcem. Torej, leto 2016 se izteka, le še nekaj dni nas loči do najdaljše noči v letu. Pa če se mogoče tako ozreva nazaj, kakšno leto je za mestno občino Murska Sobota? Predvsem zelo pestro in zelo plodno leto. Večkrat me vprašajo, podobno kot ste vi, kaj bi posebej izpostavili, kaj je bilo narejenega najpomembnejšega v letu 2016. In človek se hitro najde v zagati, kaj bi izpostavil tistega, kar je najbolj pomembno, tudi po lastnem občutku. Tudi sam se to sprašujem in nekako se mi zdi, da sta dve stvari, oziroma dve področji, ki smo jih zelo intenzivno delali. Eno je tisto področje, ki se ne vidi in ki ga občani in občanke ne vidijo, pa je v njega vloženo veliko, veliko dela in truda. Drugo je pa tisto področje, ki se vidi. To je običajno infrastruktura, krožišča, križišča, pločniki, kolesarske steze, kjer je pa pogosto krat treba manj dela, pa več denarja seveda. In zdaj, če nekako obe dve področji združim, pa opišem čisto na kratko tisto prvo, ki je za mene tudi najbolj pomembno, bolj pomembno od infrastrukture. Če se spomnite, ko sem kandidiral za župana, sem obljubil, da ne bom temeljil svojih rezultatov dela na pločnikih in križiščih. Zaradi tega bi rad povedal, da je za leto 2016 za mene najpomembnejše to, da smo ohranili v proračunu, ki je težak 18 milijonov, socialne transferje na take nivoje, kot so bili leta poprej. In tako bo tudi leta 2017. Čeprav so obremenitve na socialne transferje večje, kot so bile in bodo večje, kot so bile leta 2016. Samo za primerjavo, od 18 milijonov evrov, samo za socialne transferje damo skoraj da 5 milijonov evrov, kar pomeni nekje 26% občinskega proračuna. In to se mi zdi kar velik odstotek, ki vpliva tudi na to potem, koliko lahko investiramo. Je pa pomembno, da se zavedamo, da ljudi, ki jim je težko, ki težko plačujejo vrtec, ki ne morejo sami plačati v celoti doma starejših, ki ne morejo plačati šolskih malih, šolskih prevozov, ki so prisiljeni na to, da se za tega karitativnim organizacijam, ki jih tudi podpiramo, kot je javna kuhinja in tako dalje, da te ljudi ne pustimo na cedilu. In to se mi zdi najpomembnejši rezultat, ki smo ga dosegli v letu 2016. In na to sem najbolj ponosen. Druga stvar so pa tudi seje mestnega sveta, ki so bile, milo rečeno, tudi pestre, ampak na nek način mislim, da je prav, da so pestre. Ne predstavljam si seje mestnih svetov, ki bi bile avtoritativno naravnane, v uri pa pol končane in bi bilo vse tako, kot župan predlaga. Nasprotno, jaz si želim debate, seveda mogoče še malo višjega nivoja kulture v razpravah, čeprav se je ta nivo zelo popravil, moram pohvaliti svetnike in svetnice. Vendar pomembno je to, da smo v letu 2016 sprejeli prav vse akte, ki smo jih dali na dnevni red. To je pomembno sporočilo in to je to, kar se ne vidi, je pa zelo pomembno za življenje in delo v naši mestni občini. Pomembno je za investitorje, da so lahko umeščali svoje investicije v prostor, tako od tistih podjetnikov, kot od večjih investitorjev. In pomembno je tudi za samo življenje v našem mestu. Pomembno je tudi to, da smo ohranili vse stvari, na katere smo ljudi navadili. Zdaj, ko sem prišel v vaš studio, sem si ogledal za trenutek drsališče. Drsališče je velik strošek za mestno občino, postale pa samoumevno, da ga imamo. Pa pustimo drsališče. Govorim o vodovodu, govorim o kanalizaciji, govorim o ostalih zadevah, za katere nam je občankam in občanom
samoumevno, da imamo, brez da pomislimo na to, da to nekdo mora vzdrževati. Da so tudi na tem področju pomembne spremembe in da smo z vzpostavitvijo lastnega elaborata, ko smo se vključili v sistem vodovod sistema B, pridobili neke nove infrastrukture in smo žal morali nekoliko za malenkost povečati ceno vode, za katero sem prepričan, da smo se v tem, tej situaciji, ki je nastala in ki nastaja še vedno okoli pomurskega vodovoda, ne samo A, B, ampak tudi A in C, da smo za naše občanke in občane uspeli iztržiti pravzaprav, ja, ker smo se veliko pogajali z ostalimi občinami najboljšo možno situacijo. Jaz sem že tudi večkrat v javnosti povedal, da sem prisiljen bil predlagati tudi nekatere neprijazne ukrepe za občanke in občane, ki so se v zadnjih dveh mesecih pojavili na njihovih položnicah. Čeprav so rekla, da bomo danes o prijetnih temah govorila, ampak treba je povedati, da mora župan z vso odgovornostjo prevzemati tudi neprijetne ukrepe. Ne samo tiste, ki so ljudem všeč. To je najlažje. Najtežje je sprejeti neprijetni ukrep, zaradi katerega ga ljudje na cesti ustavljajo in ga sprašujejo, poslušajo, kaj se pa ti greš. Nismo te zato volili, da bomo plačevali dražje položnice. Ampak mi moramo enkrat v Murski Soboti sanirati stanje, ki je nastalo zaradi čistilne naprave, ki je bila predimenzionirana in za katero plačujemo, smo plačevali okoli 300 tisoč evrov zgube komunalnemu podjetju. In to situacijo bomo sanirali tako, da porazdelimo nekoliko to breme in da ostane v proračunu več denarja, da bomo ga lahko vračali občanom nazaj v obliki infrastrukture, komunalne infrastrukture. Mi smo rekli, ja, pobirali bomo dražjo kanalščino, vendar bomo vlagali v to infrastrukturo, recimo v Črnelovcih, kjer je največji problem kanalizacije, ker je naselje raslo prehitro, kanalizacija je ostala pa enaka. Skratka, veliko je teh stvari, na katere sem ponosen, da smo jih uspeli obdržati v letu 2016 na ravni, ali jih pa še celo povišati ob enakem ali pa celo relativno manjše proračuno, kot je bil. No ja, drugo so pa tisti projekti, ki se pa vidijo. Ne. O tistih je pa zelo enostavno govoriti. Jaz sem ponosen, da smo uspeli dobiti Expo, da smo zadrznim in pa dobro naravnanim regijskim projektom uspeli pripričati Ministrstvo za gospodarstvo in Vlado Republike Slovenije, da nam je zaupalo ta objekt, na katerem zelo intenzivno delamo, ker želimo in bomo naredili na Kamešnici vrata v Pomurje, kajti ljudje se vozijo mimo oziroma skozi Pomurje, ne da bi se ustavili, mi imamo pa izjemne potencijale turistične. O tem govorimo že leta in leta, zelo malo je bilo pa na tem narejeno. Te ljudi moramo pobrati iz ceste in jih pripeljati v našo regijo, ker imamo kaj pokazati. In to bomo naredili s projektom Expo in s celotnim kompleksom Soboške Kamešnice, kjer želimo pravzaprav vzpostaviti en center, regijski center zdravega načina življenja v obliki rekreacije, sproščanja, plavanja in tako dalje. Projekt je sedaj v finiširanju, gradbena dela, nekatera se že na Kamešnici izvajajo in na to sem zelo ponosen. Zdaj, če sem se že dotaknila projekta Expo, oziroma pa vpliv na Expo, pravzaprav gre pri tem za regionalni projekt, oziroma ne gre samo za projekt mestne občine Murska Sobota. In seveda, vse drugače niti ne bi uspeli s tem projektom. In glede, mi smo tako mala regija, tako lepa, pa tako mala, da turist pravzaprav v mestni občini Murska Sobota preživi dan, dva, potem pa išče nove destinacije. Mi se moramo ponujati v celoti, zato da zadržimo turista tukaj nekaj dni. In v teh nekaj dneh mu moramo pokazati vse in prodati čim več, kar imamo oziroma kar proizvedejo naši kmetje, naši vinarji in tako dalje. Zato bomo v tem objektu predstavljali in ljutomerski, radgonski, lendavski, soboški, gorički, konec. Skratka, sedaj se ravno pripravlja vsebinski del tega objekta, ki štrli iz povprečja, to, kar tudi mi sicer želimo. In jaz sem prepričan, da
bo dosegel svoj namen, kot so dosegli to vrstni drzni projekti, kot je Lendavski stolp in pa še bi lahko našteval. Če smo že pri drznih projektih oziroma pri štrljenju iz povprečja, bi lahko v ta sklop dali tudi storitev, ki ste jo odprli minuli teden, car sharing. Zagotovo gre za nek projekt, ki sigurno štrli iz povprečja. Zdaj, Mursko Soboto dviga iz povprečja. Ja, gledajte, Murska Sobota je prvo evropsko srednje veliko mesto, ki je ta pilotski projekt uvedlo. Gre za delitev avtomobilov za 100% na 100% električno energijo, ki spreminja miselnost uporabe ne samo avtomobilov, tudi ostalih stvari. Kajti, če imamo doma dva avtomobila, ki jih potrebujemo za prevoz v Mursko Soboto v službo, potem ta dva avtomobila stojita na parkiriščih 98% časa. In to je pravzaprav brez vsakega smisla, z njimi imamo samo stroške. Ampak o tem smo veliko govorili in car sharing pomeni tudi bolj zdravo okolje, bolj zdravo mobilnost in na področju mobilnosti v celoti v Murski Soboti pripravljamo veliko, veliko rešitev. Moram omeniti, da pri infrastrukturnih projektih in posebej izpostaviti, da nam je uspelo skupaj z Direkcijo za infrastrukturo pognati projekt Soboške obvoznice, končanje razpis za izvajalca, sam izvajalec bo razglašen v naslednjih dneh in če ne bo šlo kaj narobe, potem že v januarju so južni del Soboške obvoznice v vrednosti 9,3 milijone začnemo graditi. To je pomembno tudi za lokalno gospodarstvo, ki se bo vključilo v te aktivnosti gradnje in pa seveda za sam promet, za čistočo zraka v mestu in tako dalje. Celotni projekt, ki naj bi bil končan nekje v 3 letih, se pravi celoten del južne in vzhodne obvoznice, je pa težak 24 milijonov evrov in to pomeni tudi gospodarsko rast za samo mestno občino in za samo regijo. In ko se pogovarjamo zdaj o gospodarski rasti, gospodarska rast je izjemna v regiji. To pozabljamo. Število brezposelnih pada. Ne rečem, da je zato zaslužen župan mestne občine, ampak govorim o tem, da imamo razlog za optimizem v naši regiji. Da ne smemo samo bentiti nad Ljubljano, nad Brusljem in tako dalje, ampak moramo se predvsem fokusirati v svoje potencijale, ki jih imamo. In to smo delali v letu 2016 v Murski Soboti, tudi na področju trajnostne urbane strategije. 10,3 milijone evropskih sredstev in približno 3 milijone lastnih sredstev, sprejeli smo rebalans proračuna za to, bomo v naslednjih 3 letih vložili za to, da bo naše mesto še bolj privlačno, še lepše in tako za turiste, kot tudi za investitorje. In ko smo pri investitorjih, za 2016 lahko s ponosom rečemo, da imamo tuje investitorje kot Eksal, ki končujejo investicijo 8 milijonov evrov. Domačo podjetje, na katerega sem izjemno ponosen, zadnjič sem si ogledal objekt GMT. To je veselje pogledati, to je investicija 7 milijonov evrov, ki so jo celoti zgradili domači obrtniki. To so pravzaprav zadeve, na katere sem so ponosen z vsemi nami lahko v Murski Soboti. Prej, ko sva govorila o mobilnosti, je bilo v letu 2016 veliko storjenega, ne samo v področju, kot sva že menila, car sharing, ampak tudi na področju železnice. Bila je otvoritev elektrificirane proge, ki je tudi velika pridobitev, ne samo za Mursko Soboto, ampak kot že prej omenjeno za celotno Pomurje. Seveda, gledajte, pogosto krat rečemo, vse ti vlaki grejo mimo Murske Sobote, sedaj bojo tiši, ekološko bolj sprejemljivi, krati pa bo ta elektrifikacija imela učinke ne samo za pomursko gospodarstvo, pa tudi slovensko gospodarstvo. Kajti investitor, ki pride in potrka na županova vrata, najprej vpraša, kakšne so komunikacije. Komunikacija, avtocesta, železnica, letalski prevoz in tako dalje, to je danes tisto, kar investitorje zanima. Torej, najbolj zanima. Druga stvar je pa treba priznati zelo odkrito, da smo na račun elektrifikacije železniške proge v Murski Soboti dobili 2 podvoza in 1 podhod, ki ga verjetno, če elektrifikacije ne bi bilo, to so državni projekti, bi zelo, zelo težko sfinancirali, ker je bila finančna teža teh projektov ogromna in tega denarja občina sama seveda nikoli ne bi imela. Ko sem govoril o tem tudi, kaj investitorje najbolj zanima, na to pa posebej upozarjam in tega se posebej zavedamo v Murski Soboti, da
drugo vprašanje, ali pa celo prvo včasih, pa vprašajo, kako je pa z delovno silo. Ali imamo dovolj ljudi, torej fizične delovne sile, intelektualcev, tehnično usposobljenih delavcev, računalničarjev in tako dalje. Zato je zelo pomembno, da tako kot smo naredili pri prijavi za firmo Jaskava, se povezujemo z univerzami in damo tudi podatek investitorju, kje in v kolikšnem številu lahko priskrbimo v tem našem malem prostoru delovno silo. Ker delovna sila postaja problem številka ena v Avstriji, na Mađarskem, da ne govorim o drugih državah Zahoda. Mi smo bili poklicani strani Magne, ali imamo na razpolago 100 hektarjev zemljišča gradbenega. Nimamo ga. Drugi problem pa je, ki bi se pojavilo, je pa tudi, ali imamo 2500 ljudi, ki bomo zaposlili v takem gigantu. Mene zelo veseli, da se Jaskava, ki se še ni odločila, kje v Sloveniji bo investirala, da se odločila pa za Slovenijo. In sem ponosen, če smo karkoli prispevali k temu, tudi v Murski Soboti. Vesel sem, da se je Magna odločila, da bo investirala v Hočah, torej praktično v bližini Maribora. Zavedam pa se, da je Pomurje prostor za srednja in majhna podjetja. Nekje tam od 200 do 200, 300 zaposlenih. Ker ta mala podjetja so bolj fleksibilna in se lažje prilagajajo trgu. S tem se strinjajo tudi na gospodarski zbornici in na obrtni zbornici, s katero odlično sodelujemo. In mene ne zanima, če je Magna v Mariboru, če je Kartago v Odrancih oziroma če katerakoli druga firma investira v območju Pomurja. Jaz sem vesel tega, kajti mobilnost delovne sile danes taka, da je za Prekmurca, pravzaprav mala malca, če tako rečem, da se skupaj s prijatelji vsede v avtomobil in se odpelje 25-30 minut do Maribor in potem nazaj. Nekateri se danes vozi vsak dan na Dunaj ali pa v Ljubljano. Ko sem prej se menila o mobilnosti, veliko poudarjate, da so recimo kot je car sharing, električni vlaki naravi prijazni, zato je tudi letos Murska Sobota dobila manjše avtobuse Sobočanca, manjše avtobuse za Sobočanca. Ja, glejte, zelo sem vesel, da je ponudnih storitev avtobusno podjetje Murska Sobota prisluhnilo temu. S tem bomo nadaljevali. Jaz si kot župan želim še več manjših avtobusov, ker pokazalo se je, da tudi ti majhni avtobusi niso popolnoma izkoriščeni. Seveda je pa velika žalost, ko se skozi mesto, skozi center mesta vali avtobus za 55 ljudi, na njem pa sedi gospa, ki se pelje iz enega konca Murske Sobote BTC na drugi konec. Tako da strmimo k temu, da bi bil mestni prevoz čim bolj gost, čim bolj racionalen, to pa takrat, kadar bomo imeli čim manjše stroške za prevoz, to so pa manjši avtobusi, bolj fleksibilni, na cenejšo energijo, tudi električno energijo in v to smer se tudi razmišljamo. Vse skupaj pa pomeni tudi bolj čisti zrak, ki ga dihamo. Veliko poudarjate tudi, da želite središče mesta, središče Murske Sobote narediti bolj prijazno ljudem in manj prijazno avtomobilom. Slovenska ulica bo, kot vemo, v prihodnjih letih, oziroma prihodnje leto, dobila novo podobo. Za leto ste pa za razvoj, oziroma kakšno vizijo vidijo vizijo Murske Sobote, povabili tudi študente k sodelovanju. Tako je, to je bila zelo dobra izkušnja. Študenti arhitekture, prometa in pa biotehnične fakultete so v sklopu svojega podiplomskih del narisali Mursko Soboto, kot oni vidijo. In sedaj, ko odpiramo ponudbe, idejne zasnove za projekt mestnega središča, od sodišča pa do Trga Zmage, lahko vidimo velik vpliv to vrstne filozofije na arhitekturo sodobnega časa. Arhitektura sodobnega časa je pa čim več sprehajalnih površin, prednosti v centrih mesta imajo pešci, kolesari, avtomobilisti samo za zelo nizko hitrostjo, samo tisti, ki imajo kaj iskati v mestu, ostali se izogibajo centra mesta, ker je neprijazen za avtomobil. Mi hočemo mesto napraviti neprijazen za avtomobile in tovornjake, ampak prijazen za pešce in za kolesarje. Hkrati je filozofija sodobne arhitekture usmerjena v čim več zelenja,
čim več drevja, skratka zračnost mesta in pa zelena mesta z kombinacijo z vodo. To je tisto, kar pravzaprav Murska Sobota tudi rabi. Nekoliko svižine, če pa obrneva na vsebino, ker to ni vse, smo pa v letu 2016 naredili par korakov zopet naprej. To je pa tisto tudi, kar se mogoče vidi ali pa ne vidi, kot sem prej rekel. To se pravi, sočna vilica se je super prijela, skrito dvorišče, prireditve, ki jih vse bolj koncentriramo v center mesta. Ene v celoti uspejo, ene malo manj. To je zdaj težko soditi več faktorjev, ki vplivajo na to. Meni je žal za razstavljavce, ki niso uspeli priti v nove lesene hiške, ki smo jih kupili, torej, ki jih je komunala kupila za božično novoletni sejem. Zeblo me je skupaj z njimi in na nek način se upravičujem, čeprav nisem kriv, da je božično novoletni sejem decembra. Bomo poskrbeli in naredili vse, da jim bo drugo leto bolj toplo. Ne smejo pa obupati. Na takih prireditvah je treba vztrajati, ker se te prireditve počasi potem pridejo v navado ljudi. Glejte, Trezino senje, Miklošovo senje, ne glede na vremenske razmere ljudje pridejo, ampak verjetno v začetku teh sejmov tudi ni bilo nekaj tisoč ljudi. Ko smo že pri Slovensko, na Slovenski ulici, v letu 2016 je bilo veliko povedanega tudi o tem, da številne stavbe v središču mesta potrebujejo vsebino in ena izmed tistih, ki je zagotovo dala neko vsebino oziroma ritem središču mesta je zdajšnja hranilnica Dobrot, pa tudi celotna ta stavba, v kateri so mesto našle kar številna društva oziroma neprofitne organizacije. Ja, gledajte, jaz bi se zahvalil Novi Ljubljanski banki, ki je za to akcijo, ki je sprožila po celotni Sloveniji, da objekte, ki jih ne potrebuje več in ki propadajo, da v neodplačni najem lokalnim skupnostim ali pa civilni družbi, društvo in tako dalje. Mi smo uspeli tam v letošnjem letu narediti turistično točko in nad bivšo poslovalnico tudi v prostorih dati prostore na razpolago civilnim organizacijam, civilne družbe, društvom, ki so navdušeni nad pogoji, ki jih imajo. Mi smo pa navdušeni nad temo, kar počnejo in cilj je dosežen. Del te stavbe je še seveda potrebno oživeti, je v privatni lasti, so pa še nekatere stavbe v samem mestu, ki jih bomo vsekakor napolnili in dali vsebino. Ampak gledajte, ker gre v večini oziroma izključno za stavbe, ki so v zasebni lasti, je predvsem odvisno od ritma mesta, ali bodo lastniki teh stavb videli zopet poslovno priložnost in začeli s svojo dejavnostjo. En tak je recimo Müller, ki bo definitivno prišel nazaj v mesto, če bo koncentracija ljudi tam, kupcev, torej, ker oni seveda gledajo svoj učinek oziroma svoj smisel skozi biznis, ne, skozi zaslužek. In ta pa je, če so ljudje tam, če ljudi ni, potem seveda zaprejo poslovalnice. Hočem to povedati. Mestno jedro je umiralo počasi na obroke skozi leta. Reanimacija traja ravno tako zelo dolgo. Iluzorno je pričakovati in tega se tudi mi zavedamo na občini, da bomo naenkrat mestno jedro oživeli, da bo ljudje tam cel dan, ampak gre korak po koraku. Včasih se nam kaj posreči, ali bomo tako rekli, večinoma se nam posreči, včasih pa kaj ne. Vendar strali pa bomo pri tem, da to naredimo. Zdaj smo pogledali, kaj vse se je dogajalo oziroma storilo v letu 2016. Kakšni so pa načrti oziroma obeti za prihodnje leto? Kaj si želite za Mursko Soboto v letu 2017? Za Mursko Soboto si želim, da bi postala še lepša in še bolj privlačna kot je. Privlačna za mlade, privlačna za investitorje, privlačna za turiste in pa predvsem, da bi ljudje, ki živimo v Murski Soboti, bili še bolj ponosni, da imamo tako lepo mesto. Mi imamo lepo mesto, kot pravim večkrat, to je malo mesto, velikih priložnosti in želim si, da bi čim več teh priložnosti izkoristili. Izkoristili bomo pa skupaj, ne posamično, jaz se zavedam, da kot sam župan ne naredim nič, to lahko naredim samo s tistimi, ki v mestu živijo. In zaradi tega tudi se na nek način zahvaljujem občankam in občanom, ki so pomagali kreirati ideje za
uživitev samega mesta za projekt trajnostne urbane strategije. Čakamo poziv, da se prijavimo na prve projekte. Imamo pripravljene finančne konstrukcije in želim si v bistvu, da bi v drugi polovici leta 2017 pripeljali v mesto samo bagerje in si želim, da bi ljudje rekli, Jevšek že pa kopa. Prav, župan, najlepša hvala vam za obisk v našem studiju in seveda naj bo leta 2017 tudi uspešno, še bolj uspešno, kot je bilo leto 2016. Hvala lepa za vaše želje. Dovolite mi, da izkoristim to priložnost, da vsem občankam in občanom in vsem, ki nas gledate, zaželim srečno, zdravo 2017, naj bo polno optimizma, da bi srečali čim več dobrih in iskrenih ljudi, ki imajo v sebi veliko optimizma. Hvala. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.